Lepo pozdravljeni. Danes bomo slišali zgodbo Poslednja tigrica. Napisala jo je Becky Davis. Ajšin gozd je bil nekdaj poln. Poln dreves, poln tigrov, poln življenja. Ajša se je zjutraj običajno igrala skrivalnice s Kodo in njenimi mladički. Popoldan je dremala na bananovcu. V neskončnem gozdu sta odmevala ptiče petje in vesel cvilež tigrovih mladičkov. A to je bilo, preden se je vse spremenilo. Sončni dnevi so bili vse bolj vroči in deževni dnevi so bili vse bolj mokri. Deževalo je in deževalo, dokler ni nekega dne prišla poplava. Za Ajšo in tigre se je gozd spremenil v vodno igrišče. O, s kakšnim veseljem so plavali. Toda divje svinje so izgubile pašnike in so kmalu zapustile gozd. Ajši je bilo žal, da so odšle. Divja svinja je bil njen najljubši obrok. Zaskrbelo jo je šele, ko so jim sledile še druge živali. Hrane je začelo zmanjkovati. V naslednjih dneh in mesecih se je Ajšin dom popolnoma spremenil. Tigri so izginjali, nekateri so šli iskat hrano, drugi so izginili brez sledu. In nekega dne so izginili še Koda in njeni mladički. Ajša je iskala na drevesih in na tleh, a je vohala samo ljudi. Ajša je ostala sama. Vse je bilo tako tiho. Potem pa so neke noči prišli zvoki. Začelo se je s tp, tp, tp. Potem bum, tresk, paf in potem rjovenje. Ajša je našpičila ušesa. Njen smrček je vohal nevarnost. Tiho se je splazila med drevesi. Po gozdu so tacala velikanska kadeča sebitja. Prikazali so se živo srebrni zobje in drevesa so polomljena popadala na tla. Ajša je med podrastjo opazovala, kako izginja gost. Gledala je uničevanje svojega doma. Potem se je obrnila in stekla. Svet je bil na lepem prevelik za osamljeno tigrico. Kam naj gre? Medtem, ko se je potikala po čistini, kjer so prej stala visoka drevesa, je v temi opazila poblisk oranžne. Bi bil to lahko tiger? Vanjo je kukal orangutan Teman. Ni bil tiger, ampak je bil del gozda. In Ajši se je zdelo, kakor da bi znova našla prijatelja. Ajša je potovala po svetu nenaravnih prizorov in nenaravnih zvokov. Prej bistra voda je bila zdaj gosta in črna. Še zrak je bil drugačnega okusa. Toda Ajša je vse večkrat uzrla Temana. Zdelo se je, da tudi on potrebuje prijatelja. Skupaj sta se počutila varna. Po več tednih in kilometrih sta Ajša in Teman naletela na nedotaknjeno pot. Voda je bila bistra in sveža in na obzorju sta videla zemljo, opikljano z drevesi. Zdelo se je, da je zemlja pripravljena na nov začetek. Ona dva tudi. Nazadnje je Ajša našla, kar je iskala. Upanje in novi dom. Hvala za danes in pozdravljeni do prihodnjič.